No, spet en video, ki sva ga pripravljala več let. Ampak se je splačalo počakati, se gre za eno največjih tovornjaških legend. To pa tudi res. Zdravko Drstvenšek, ZD, je lastnik tega Magnuma AE 560-19 že od leta 2014. Kupil ga je od drugega lastnika, Lada Valenčiča iz Pivke. ZD-ja sem spoznal februarja 2022, ko je Magnuma ravno pripeljal domov, saj je bil Lado na tovornjak tako navezan, da ga je po nakupu skoraj 8 let pustil pri njem. Naslednjič smo Magnuma videli registriranega na prvem vzponu na Ljubelj leta 2024. A za začetek nekaj o tem legendarnem tovornjaku. Leta 1990 so pri Renaultu predstavili nov tovornjak AE, ki je bil tako drugačen od takratnih, da so se o njem razpisali celo v Avtomagazinu. Kabina z ravnim dnom je bila popolnoma ločena od šasije in vzmetena 4 zračnimi nogami, motorni prostor dodatno zvočno zatesnjen, v kabini pa stojna višina. Zgodba se je začela že konec 70. let, leta 1985 pa so izdelali prvi prototip AE10 levo. Kratica VIRAGES pomeni program gospodarska vozila za raziskave na področju zmanjšanja porabe goriva in povečanja varnosti. Leta 1990 so dali v prodajo modela AE 380 in 500, pri katerih so uporabili najboljše rešitve iz tega programa. Šibkejši model je imel 6-valjni vrstni dizelski motor, močnejši pa 8-valjnega oblike V, ki so si ga sposodili pri ameriškem Macu. AE so v Magnum prekrstili leta 1997, prej se je tako imenovala le najmočnejša različica. Na fotografiji je Magnum Renaultovega tima Formule 1 iz leta 2008, ki je prvi seriji podoben samo na videz, sicer pa je pod kožo popolnoma posodobljen. Naj zaključiva. Na levi sta Magnuma Benjamina očka, Benija, na desni pa zadnji, ki so ga Robertu Schoberu predali 26. junija 2013. Magnuma so po 23 letih zamenjali z modelom T, ki je ohranil predhodnikove dobre lastnosti. Zdaj pa se vrnimo k ZD-jevemu Magnumu druge generacije. Po 3 mesecih ga je zgodaj zjutraj vžgal in v prvem poskusu speljal s tesnega dvorišča. Potem je počasi peljal proti glavni cesti, da se motor segreje. Na asfaltu je začel nabirati hitrost. Tukaj pod nama je Amerikanca, ne? Ja. V8 E9.
Praviš, da je letnik 98. Tako je. In koliko je ta avto prevozil? Zdaj ima 1 621 000. 1 621 000 pa zdaj. Ta je bil, če informacije držijo, povsod. Od Španije, Maroka, povsod je bil. Zidi je obrnil, jaz pa sem se pripravljal, da grem na vozniški sedež, a vmes mi je še marsikaj razložil. Menjalnik je pa 8-stopenjski s polovičkami. 18-stopenjski B18, to je Renaultov menjalnik. S C-brzino, se pravi je sinhroniziran fuller. S to razliko, da je fejst predimenzioniran in teoretično, dokler je ole noter, ga ne moreš verderbati, tudi če je kakšen bolj prikten šofer na njemu. Tole ni bilo moje prvo srečanje z Magnumom oziroma AE-jem, saj sem pred leti vozil AE-ja Benjamina očka Benija. Od takrat je že desetletje, kar se vidi po mojih temnejših laseh. Tudi Beni je na tej sliki videti mlajši. Za svojega AE-ja 380 je imel vse originalne dokumente. Pri prvi seriji je armaturna plošča malce spominjala na katrco, Renault 4. Do konca delovne dobe pri nas je brez omembe vrednih okvar prevozil več kot 2 milijona kilometrov. Beni ga je po lastnih kolesih pripeljal v podjetje Fiš, od koder so ga prodali v Afriko, kjer lahko da še vedno vozi. Po temle AE-ju sem plezal pri Zajšku v Šentjurju, z njim so vozili številni naši prevozniki, tudi pri Intereuropi so jih imeli. In napočil je najlepši del dneva. Kaj dneva? Verjetno kar meseca. Druga praviš. Ja, ročno imaš Ročno, kje pa? Tamle. A je to zdaj? To je to. Da še sam počakam, da bo fraj. Tako je. Kar daj. A ni? Kar daj. Kar spel, kar gas. Opa. Seveda ni šlo, saj ima Magnum tramvajko, zavoro za polprikolico. Tisto na sredini, ki si jo popuščal namesto ročne. Aha, fajn je, če najdeš gas. Ja, Je pa res oster. je. Zdaj pa vler pa še maranje. Tako, zdaj imaš pa spet prvo. Še malo inštrukcij zraven. Lepo se šalite. Ja, navaditi se ga moraš, a veš? To nima... Kak potegne, ko se dotakneš gasa, to Ja. res je stroj. To nima prestavnih zajl, tako kot novejši, Ja. ampak je še na štango, je še čist direkten, tako kot je Veko, recimo. In temu primerno se pol tudi pač prestavlja, moraš drugačne občutke imeti. Ti ne rabi biti nič narodnega se pohoditi, veš. In sem ga pohodil z užitkom. To pa je stroj. Naložen gre skoraj isto. Tako da
Sej skoraj bi bil pod nago že. Čisto prehitro je bilo treba spet obrniti. Takle. A to ne gre v prvem? Ne rabiš, sam popkan gas takole, tank. Sam topkan gas, pa bojo obrati padali. Tako. Ja, se to lahko tudi v prvo danko ranžiram. Ja. To bi se človek hiter navadil. Vi ne? Levo naprej imaš perikvrc. Tak. Aha. Sem še stare šole šofer, ne sučem na mestu. Je že prav. Ok, pa gremo spet. Ne pusti se blazno hitro pretikati. Ja, sej je to vrnak. Ja, ampak vsega da, kar enkrat naštudiraš. Zdaj, za začetek te moram pohvaliti, da ti gre v primerjavi z 70% fantov, ki so ga probali peljati odlično. Ja, veš kaj, jaz sem star šofer. Mi smo to vozili. Vožnja je dosti prehitro minila. Samo še kratek skok po makadamu. Si izstopil in parkiranje raje prepustil strokovnjaku. Pametno. No tole pa ni za take, ko niso alpinisti. Ko nismo alpinisti. Tukaj pa komentar ni potreben. Samo uživajte. Zidi je poklical prejšnjega lastnika. Pozdravljen, gospod Lado, kako smo? Živijo. Ja, kaj se delom normalno. No, vam smem postaviti 2-3 vprašanja, ker delamo en prispevek od Magnuma. A bi mi upal povedati, koliko je imel kilometrov, ko ste ga vi kupil? Okrog, točno kilometrov res ne vem, sej mrska še krat sem razmišljal, kako da točno ne vem, ampak tam nekje 600. 600 000. Ja, No, se pravi, ste vi na kabico po Sloveniji milijon z njemu. ja, takole je približno, ja. Ja, tako sem se zmeraj računal in naredil sam pro sebi, ne, da verjetno sem naredil okrog milijona z njim, ja. In zdaj, da vas še te drugo vprašanje vprašam, enkrat sva se že pogovarjala, kaj ste rekel, vsem tem času vam je samo ena cev od vode od retarderja spustila. Samo to. Nič drugega. Samo da sem rekel, da nisem mogel vožnje nadaljevati, ne? Ja, Sem vlastno edini defekt je bil v tolikih letih. no. Bi rekel na cesti, ne? Da sem ostal, ne? To je to. Skratka, pod črto ste super zadovoljni in vas je pripeljal do penziona. Tako. Hvala lepa za telefonski klic, vas pokličem nazaj.
vse je zadost. Na nove stvari letele. Ja, ja. Včasih so Francozi znali narediti orenk avta. 1.600.000 kilometrov. Vse je še v originalni barvi, original zapet. Na kabini, da nobenemu šivu, nobene rje nikjer. Ja, turbo je še tovarnišk, 1.600.000 kilometrov. Za popravljati Magnuma je veliko bolj enostaven, da odvijaš 2.12 imbusa, zagrabaš stopnico, jih umakneš in potem imaš le not plastičen kolotek iz dveh delov, ki ga drži 6 vijakov, 2 zadaj, 2 na sred, 2 spredaj. Pobereš koloteke stran, lahko stopiš za kolo isto, kot pri vsakem ostalem kamionu in je prostora več kot dovolj. Ko je kabino spustil nazaj na njeno mesto, je še dodal. Drugi lastnik, moj predhodnik, gospod Lado Valenčič, on je za tovornjak res lepo skrbel. Tovornjak je bil redno servisiran, bil je redno mazan, redno pran, kakor je on sam zatrdil po zimi, recimo, ki je pač delal po snegu z njemu. Z vsake vožnje, ki je prišel v Pivko, je na firmi tovornjak upravil in Poklical je še voznika iz podjetja Reja, ki je bilo prvi lastnik tega tovornjaka. Pozdravljen, Branko, kako si? Eno vprašanje, če lahko. V redu je. Pri meni je Emil Štrbenk, ki dela reportažo od tega rumenega mojega Magnuma. Odlično. Daj mi ti povej, kam vse je vozil moj Magnum? Tvoj Magnum je vozil sigurno Portugalsko in Španijo, to ti garantiram. Zna biti celo, da je vozil tudi Maroko, ki smo hodili v tistih časih v Casablanco. V nadaljevanju sta ugotovila, da ga še tako strm klanec ni upehal in da se je zlahka kosal z 8-valjno Scanijo, le malce več goriva je porabil. Najlepša hvala za izjemen dopoldan, Zidi. In naj ti bo Magnum v veselje.